Odvoz smeti. Marca lani so cene poskočile za 115%, letos pa je občina uvedla glavarinski sistem. Poglejmo konkreten primer štiričlanske družine, ki živi na 70 kvadratnih metrih. Januarja lani je za smetarino plačala 8 evrov, po podražitvi dobrih 17, po novem sistemu, ki je stopil v veljavo letos, pa dobrih 20 evrov mesečno. Skupna podražitev v tem primeru znaša dobrih 130%. Plačam po 12,60 €. Plus, ja sam ne delam, star čovjek, dobijem 260 € mesečno. Kako to da živim, ajde? Zmeram je predrago za nas, ker grejo plače zmeram nazaj. Vse imamo vedno manj. Cene je navil tudi rižanski vodovod z uvedbo kar 3 vrst omrežnin, ki ne glede na porabo vode znašajo 9 evrov mesečno. So zneski na položnicah krepko poskočili. Koliko ste plačevali včasih? Koliko dan? Smo plačevali cirka 20, zdaj 37. Če je do leta 2012 parkirnina na občinskih parkiriščih znašala 0,5 € na uro, je danes za isto parkirno mesto potrebno odšteti cel evro. In evro je preveč za take, ki hodijo delati? Ja, absolutno. Se lahko hitro zračunamo, koliko na mesec. To gre kaj za 0,5 plače na mesec. Enak skok je doletel tudi vozovnice mestnega prometa. Na mesto 42 občani danes plačujejo 80 centov. Da je imeti čoln v lokalnem mandraču luksus, so po zadnjih podražitvah ugotovili tudi najemniki privezov. Sam pogled na koprski mandrač dovolj zgovorno govori o stanju, ki ga imamo danes v koprskem pristanišču. Namreč z 200-300% podražitvijo cen plovil, predvsem majhnih plovil, do 4,99, ki smo včasih plačevali po 120-150 €, danes lastniki plačujejo 580 € plus DDV. Prav ta podražitev cen je sprožila, da je veliko lastnikov svoja plovila dvignilo iz morja in jih skladišči nekje doma, na vrtovih. Del teh uporabnikov pa se je preselil v ostala pristanišča v Izolo in Piran, kjer so cene znatno niže kot v Kopru. In kako kaže v prihodnje? Prezadolžena občina, ki na prebivalca duguje krepko čez 1000 €, svojih storitev zelo verjetno v bodoče ne bo pocenila. Živeti in delati v Kopru je za občinske uradnike užitek ali po domače gušt. Ta pa ima očitno tudi svojo ceno, ki jo plačujemo vsi.